Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Caddy, letnik izdelave 2016, 158 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj, levo, vzmet, ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb, ter brez korozije. Na desni strani, vzmet, ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, z malo znakov površinske korozije. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zadaj levo, oziroma podvozje, levo ter desno, brez poškodb. Motor je suh, nikjer ne pušča. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, malce oluščen lak, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, nekaj malih znakov površinske korozije. Pneumatika letnik 2021, 6 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, malce oluščena barva. Pneumatika letnik 2021, 6 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, nekaj malih znakov površinske korozije. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.